Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. V današnji oddaji Minuta za kulturo na televiziji Celje vam bomo predstavili skupen glasbeno, plesni in gledališki projekt, ki sta ga ustvarili mesti Celje in pa prijateljsko mesto Zingen iz Nemčije. Lunina čarobna flavtica je projekt partnerskih mest Celja in mesta Zingen v Nemčiji. Premierno so ga v maju predstavili v Zingnu, v Celju pa na odru Celjskega doma v sredo 8. junija. Izvedlo ga je 20 plesalcev plesnega foruma Celje pod koreografskim vodstvom Gordane Stefanovič-Arjavec ter 40 mladih glasbenikov iz Zingna v Nemčiji iz dveh tamkajšnjih glasbenih šol. In sicer glasbene zasedbe Flutissimo glasbene šole Westlicher Hegau ter glasbenih zasedb Gitarissimo in Mobile glasbene šole Zingen pod dirigentskim vodstvom Reinhilde Klinghoff-Kühn. Projekt pa je nastal na osnovi glasbe in zgodbe, ki jo ustvaril Blaž Pucihar. In nabito polna dvorana Celjskega doma je navdušeno sledila izvajanju in sprejela mlade glasbenike in plesalce. V Celjskem domu je bila že druga premiera. Prva je bila v Zingenu, da ne pozabimo, že 27. maja. In obe premieri sta bili več kot uspešni. Torej, jaz sem od začetka bila malo seveda v dvomih, ali nam bo uspelo ali ne, ker vendarle narazen delovanje ni tako enostavno, ne, brez praktično skupnih vaj, ampak sva se z Reinhilde Klinghoff, ki je vodja pravzaprav tega projekta, bila tako ujeli, da je bilo vse več kot superno. V Celjskem domu pa mogoče še za nijanso boljš, ker je lučni park bil veliko boljši, se pravi, še te efekte smo dobili, ki jih vsaka gledališka plesna predstava potrebuje. In moram reči, da smo vsi nastopajoči bili res, kako bi rekla, ganjeni nad tem sodelovanjem, kajti to je 60-članski ansambl, bil 40-članski orkester in 20-članski plesni forum, tako da to smo bili vsi kot eno, ne? In to je bilo super doživetje. Kot je poudarila Gordana Stefanovič-Arjavec, je Lunina čarobna flavtica že četrti skupni projekt, ki ga je plesni forum pripravil v sodelovanju s partnerskim mestom Zingen v Nemčiji. Bilo pa je zanimivo, kako je nastajal, takole nadaljavo. Mogoče bi omenila to, da je to že četrto koprodukcijsko sodelovanje z mestom Zingen oziroma z njihovimi glasbeniki. Že od leta 2000, ne? Tak da imamo že nekaj izkušenj na tem področju. Nazadnje sva z Reinhilde Klinghoff sodelovali leta 2014, tako da sva že nekako poznali kako bi te specifičnosti ustvarjalnosti ene druge. Ona namreč vodi orkester flaut, njen mož Werner Klinghoff pa vodi orkester kitar. In sta zelo prijeten par, ki živi za svojo umetnost, tako da sem jo tudi jaz nekako lahko začutila, no, tako bom rekla. Ne. Ni bilo pa enostavno, ne, ker jaz kot koreografinja, ki pravzaprav samostojno delam ponavadi, rada sugeriram način dela, ne, se pravi, kje so rezi, kje so pauze, kje se pretaka eno v drugo, skratka, no, tu nisem imela dovolj prostora, ker so oni pač naštudirali na tak način program, poslali so mi posnetek in potem nekako se nisem želela nadaleč preveč usklajevati in sem pač naredila tako, kot so oni predlagali, ampak na koncu koncev je bilo tudi to zelo uspešno. Lunina čarobna flavtica je, kot so zapisali v spremni besedi, zanimiva in napeta zgodba o deklici Luni, ki se odpravi v širni svet, nepozabnim dogodivščinam naproti. Ko se deklica Luna odpravi na vlak, ima ob sebi le svojo malo flavtico, na katero zna prelepo igrati. Prijatelje si zato pridobi na potovanju, saj svojo čarobno flavtico usrečuje vse okoli sebe. Kmalu pa za njeno usrečujočo flavtico izve zmaj. Kot rečeno je avtor glasbe in besedila naš Blaž Pucihar. Še to naj omenim, da je v bistvu tu bil slovenski skladatelj v ozadju, ne? Tak da je njo motiviralo še to, da je Blaž Pucihar, ki je pravzaprav glasbenik in tudi pravljico je napisal za to, da bolj privlačno naredi otrokom, ki se učijo glasbe. Ona je to pravljico nekako
plačala avtorske pravice in si je želela kaj več kot samo učiti otroke to glasbo. Tako da v bistvu je to bilo izhodišče, slovensko-nemško sodelovanje, plus to, da je Zingen naše partnersko mesto. Poleg Gordane Stefanovič-Rjavec, ki je, kot rečeno, pripravila koreografijo, režijsko postavitev in kostumsko opreme predstave in dirigentke Reinhilde Klinghoff-Kühn, so to simpatično glasbeno-plesno pravljico so ustvarjali še mentorja glasbenih zasedb v Zingnu Werner Klinghoff in Andreja Binder ter v Celju še asistentka koreografije Gea Rjavec. Scensko podobo in izdelavo je pripravil Dušan Rjavec, pustikal pa je Tomaš Milač, pripovedovalka pa je bila Darja Godec. So pa, kot je dejala koreografinja in režiserka, imeli s pripravo zaradi korone nemalo težav. Smo to kar malo mučkali, bom rekla, zaradi korone. Ne? Ona je bila že tu v celjskem forumu z delegacijo iz Zingena 2019 leta in bi morala premiera biti 20 leta. Ne? Ampak pol je ena korona, bila druga, tako da sem je že malce obupala, da projekt sploh ne bo nastal. Ampak ona je ena taka zelo ambiciozna in zagnana ženska in je hotela absolutno to speljati do konca. Potem je še mene motivirala, ne tak, da je projekt vendarle uspel. Kulturno-umetniško ustvarjanje je tako na zadovoljstvo vseh ponovno združil ustvarjalce obeh partnerskih mest, Celja in Zingna v Nemčiji. Pa načrtujejo kakšno podobno sodelovanje tudi v bodoče? Sem prepričana, da to še ni zadnje sodelovanje, da bomo v bližnji prihodnosti sigurno našli razlog, da spet sodelujemo, kajti, se pravim, od leta 2000 vsako to koprodukcijsko sodelovanje je bilo nekaj posebnega, nekaj lepega in predvsem je stkalo prijateljske vezi med nami, ne? Tako da komuniciramo tudi izven tega ustvarjalnega dela in moram reči, da pričakujem kmalu spet kakšno povabilo. So za nadaljnja sodelovanja že morda kakšni konkretni dogovori? Ne, to je malo prehitro. Zdaj Nemci so imeli kar nekaj smole pri nas. Ne. Dirigentka si je tik pred premiero zlomila roko, ne. Tako da smo pravzaprav sploh srečni, da smo izpeljali projekt, ampak spet se lahko zahvalimo njeni tej zagnanosti in neverjetni energiji, ki jo je očitno držala po konci do konca. Ko se je vrnila v Nemčijo, je morala takoj na operacijo roke. Ne. Tak da, ampak dobro, to je znak, da mora treba še sodelovati, ne? No, kot smo videli, je skupen projekt že četrtič za povrstjo dveh partnerskih mest uspel. V zadovoljstvo samih nastopajočih, pa tudi vseh obiskovalcev. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa prav lepo pozdrav do prihodnjič.